Gospe in gospodje, dober dan in dobrodošli na še enem spletnem pogovoru Expo Business Talks, ki ga skupaj pripravljata Gospodarska zbornica Slovenije in javna agencija Spirit Slovenija. Dober dan in dobrodošli. Tukaj se pogovarjamo s slovenskimi poslovneži, ki tako ali drugače nosijo dodano vrednost pri poslovanju Slovenije z Dubajem ali širše. In veselje mi je, da danes lahko predstavim našega gosta, sogovornika, gospod Iztok Franko iz skupine Pesa Krompir. Iztok, dober dan, dobrodošel. Dober dan, hvala za povabilo najprej za ta webinar. In ja, dobrodošli v tem webinarju, kjer bomo mogoče malo bolj spoznali Dubaj in poslovanje v Dubaju. Vsekakor, vse to. Spoznali bomo Iztoka, spoznali bomo njegovo podjetje, spoznali bomo Dubaj in tudi ostale emirate v Združenih arabskih emiratih, predvsem pa se bomo osredotočili na poslovne priložnosti, ki obstajajo ali ki bodo obstajale. To bi nekako morala biti dodana vrednost v naslednje pol ure. Vsi prisotni tukaj ste lepo vabljeni, da ste aktivni tudi z nami v chatboxu. Vse, kar bom videl v chatboxu, bom smiselno tudi vprašal našega gosta. Torej, Iztok, začniva prvo vprašanje, ki ga imam jaz v mislih, je zelo unikatno. Ime tvojega podjetja, Pesa Krompir, kakšna je zgodba odzadaj? Ja, hvala. Začel se je že leta 2005, ko sem čisto preprosto, iskreno povedano, odpiral Gmail račun, takrat še kot dijak, in sem pač namesto Iztok.Franko tipkal Pesa Krompir. Ne vem zakaj, in iz tega je v bistvu potem nastalo, da so me kot avtomobilističnega novinarja, kasneje tudi kot urednika revij, vsi klicali raje Pesa Krompir. Tudi v študentskih letih sem imel podjetje imenovano Pesa Krompir. In se to nadaljevalo, in ko sem šel v tujino, je tu v bistvu Pesa Krompir kar obdržal se. Nenazadnje tudi nekako sledim, bi rekel, nasvetu učiteljice za slovenščino iz srednje šole, da se slovenščine ne smemo sramovati, in nam je takrat polagala na srce, ko smo bili v ekonomski gimnaziji, da pač naša podjetja bi morala zmeraj vsebovati slovenska imena, tako da je tudi to mogoče deloma razlog, da ohranjam to ime, kljub mogoče, da je malo posebno, no. Je posebno, zelo unikatno. Mislim, da je tvoje ime podjetja najbrž večji brand kot tvoje osebno ime, se mi zdi celo, ne? Kar je pač seveda pomembno, da si dosegel svoj namen, da si prepoznaven, ne? Ja, tako je. Kopirali ga ne bojo, ga ne moreš kopirati, ker pač unikatno, in predvsem v ponudbi toliko ljudi, ki počnejo v poslovnem svetu, enostavno ostane v spominu, in vidim, da mi to zelo pomaga, ker potem se ljudje zapomnijo, aha, Iztok, tisti iz Pesa Krompir, in to pomaga zelo v tem vsakdanjem življenju, ko na raznih srečanjih, sploh recimo na Expoju, ko srečam veliko slovenskih podjetnikov, te zelo hitro zapomnijo, se diferencirajo od vseh tistih ostalih vizitk, imen, ki jih slišijo v enem dnevu, ne. In to ima prednost. Super, Iztok, in dragi prijatelji, dovolite, da vam nakratko preberem, kdo Iztok je, da bomo iz tega krenili pol naprej. Iztok Franko je ustanovitelj skupina Pesa Krompir, ki deluje predvsem kot mreža izkušenih poslovnežev, skupno več 10 let izkušnjami v Dubaju in celotnem Bližnjem vzhodu. Glavna dejavnost podjetja je svetovanje podjetjem pri širitvi poslovanja na trge Združenih arabskih emiratov in ostalih držav Bližnjega vzhoda, ki obsega celovito podporo pri vstopu na trg, od raziskave trga, organizacije individualnih poslovnih sestankov, optimizacije stroškov vstopa na trg, do registracije proizvodov in ustanovitve lokalnega podjetja. Evo, to je core business našega današnjega gosta. Mogoče Iztok, preden gremo en širši kontekst, živiš in delaš v Dubaju, čeprav razumem 9-10 let, se pravi si insider, drugače izvorno si iz Slovenije, s katerega konca, če smem vprašati? Originalno sem Dolenc, se pravi okolica Cerkelj ob Krki. Tako da izhajam iz tam, ampak pač potem študentska leta sem živel v Ljubljani, nato
precej časa v Dubaju. Sicer zadnji 2 leti sem malce več v Sloveniji, zato sem tudi začel delati pospešeno na tem povezovanju med slovenskimi podjetji in dubajskimi oziroma Middle East podjetji. Tako da uradno trenutno prebivam v Sloveniji, ampak kakor smo zdaj šteli dneve, v zadnjega pol leta sem večino časa prebil v bistvu v Dubaju. Ok, z nami si trenutno govoriš iz Dubaja? Ja, iz Dubaja. Okay. No, povej mi, tukaj pri nas danes zjutraj mislim, da je bilo okrog 0. Kakšno je vremensko stanje tam? 24 stopinj. Super, se pravi, klime že delajo notri? Ne, po moje v večini ja, jaz osebno nisem ljubitelj klime, tako da tudi v Dubaju ponavadi, tudi med spanjem sem ponavadi klimo začel prižigati šele, ne vem, julija, avgusta, ki je res vroče, junija mogoče, tu pa tam, ker pač klima se mi zdi, da zelo negativno vpliva na telo, tako da se poskušam izogibati. Na kratko, če se strinjaš isto, dva zorna kota me zanimata. Na kratko nam povej, prosim, v kakšnem stanju je danes gospodarstvo Dubaja. To je tisto, ko mogoče nas tukaj večinoma zanima. In drugo, Expo Dubaj in slovenski paviljon, mogoče še par misli na to temo potem. Ok. Stanje Dubaja je zelo živo. V vseh teh letih, kar sem tu, sem se naučil, da kriza pride in gre. In to tako na hitri ravni. Trenutno bi lahko ocenil, da je šlo vse navzgor, da je bilo zelo pozitivno naravnano vse skupaj, tudi deloma zaradi Expa, kljub covidu je Dubaj vrhunsko izkoristil covid v smislu odprte države v času covida. Njihove, bi rekel, sistemi proti širjenju covida lahko rekel, da so bili učinkoviti, predvsem pa niso škodovali gospodarstvu, ampak ga kvečjemu spodbujali, da je prišlo še več ljudi sem. Sta pa 2 stvari, ki sta mogoče odmevali. Prva, januarja smo imeli nekaj napadov zračnih v Abu Dhabi strani jemenske opozicije, ampak to je taka minorna zadeva, tu se niti ni toliko govorilo v svetu o tem, ampak pač se je zgodilo, je bilo uspešno preprečeno in nekako ni vplivalo na gospodarstvo. Ne moremo pa definitivno mimo vojne, ki se trenutno odvija sicer daleč od tu, ampak na sestankih ta teden in prejšnji teden sem že ugotovil, da določena podjetja že iščejo rešitve, kako bojo, kaj se bo zgodilo, predvsem z ruskim trgom, ki je za Dubaj zelo pomemben. Se pravi, v Dubaj se steka ogromno denarja z Rusije in real estate, se pravi, nepremičninski trg, se že, ki imam eno stranko na tem področju, se že malce prilagajamo in iščemo nove rešitve, kako sodelovati naprej bodoče z strankami v bistvu z vseh strani, Rusija, Ukrajina, Amerika in tako naprej. Ker Dubaj pač je in vedno, mislim, da upam, da bo želel biti odprt za vse, ne želi delati razlik, iz kje prihajaš. Expo Dubaj in mogoče tudi slovenski zorni kot paviljona, kakšna je tvoja ocena? Dejansko sem s časom bil vse bolj navdušen, mogoče od začetka sem bil bolj zadržan. Spoznal sem, da Expo ni samo, in velika slovenska podjetja mogoče zmotrno mislila, da je Expo odlična priložnost za vstop na Middle East market. Je mogoče kot nek ključ, kot neka vstopnica, ni pa nujno. Expo se mi zdi, da bi morali veliko bolje izkoristiti za vstop na celoten svetovni trg in ga tako tudi gledati. Za sam vstop na Middle East je pa pač mogoče lažje, ker se tu dogaja, ampak priložnosti za vstop na ta trg bo pač po Expo še toliko več in z tega vidika je mogoče Expo odprl oči slovenskim podjetjem in tudi ostalim, da pač Middle East obstaja in da ima potencial. Ok, z nami je nekaj ljudi isto, ki bojo v kratkem šli prvič v Dubaj. Kaj lahko pričakujejo? Kaj so tiste zmote, ki jih mogoče tukaj iz Slovenije vidimo v Dubaju, pa jih ti v realnosti ne zaznavaš? Na kratko. Največja zmota mogoče je, da je vse preprosto, pa dejansko je daleč od tega, da je vse hitro uresničljivo, ker pač, če se tako izrazim, kao tu je denar, ampak dejansko
mogoče je denar, ampak je pač tako kot povsod razporejen zelo in treba zaslužiti svoj kruh. Tako da vstop na dubajski trg, naj vsako podjetje premisli, tu se mi ukvarjamo predvsem svetovanjem, kako vstopiti na trg in kako pripraviti budžet za to. Sama ideja ni dovolj, če ni nekega budžeta odzad, če ni nekega planiranja in tako naprej. Veliko podjetnikov je pa mislilo, mogoče zdaj ravno z Expojem, da bodo na hitro nekaj predstavili in bodo ljudje razgrabili njihove produkte, ampak žal ne gre tako. Dubaj ima vsega preveč dejansko, zato ker cel svet vidi to priložnost in zdaj distancirati se od ostalih se lahko samo ali za količino in s tem nizko ceno ali ogromno kvalitetno storitvijo, ki je pač nadpovprečna, da pač boš izstopal. To je definitivno zrel trg. V marsičem so tudi global leaders, no, če uporabim angleško frazo. Kaj pa isto, ko danes pomeni brand Made in Slovenija v Dubaju? Kaj to pomeni? Kvaliteta minus 20% nižje od nemške cene ali kaj? Ja, po eni strani na žalost ne pomeni veliko Made in Slovenija. Pač kruto rečeno v smislu, da ni prepoznavna Slovenija še dovolj. Ok, določeni segmenti, določeni ljudje seveda poznajo Slovenijo. Overall, še zmeraj, ko se predstavljam, če povem, da sem iz države, bivših držav članic Jugoslavije, sploh starejši podjetniki bojo hitreje povezali. Tu je nenazadnje ogromno Iračanov, Irancev, ki poznajo Jugoslavijo kot neko velesilo v preteklosti glede gradbeništva. Tako da iz tega vidika se da povezati neke vzporednice. Pomaga pa zelo mogoče po drugi strani kot optimistično, da nismo pa užigosani kot neki veliki narodi, recimo kot neki Angleži, kot neki Francozi. In za Angleža že govorno velja, da so tako dražji, tako ste sami menili kvaliteta minus 20%, ampak tukaj je kvečemo priložnost za nas, da povemo, le mi lahko naredimo celo boljše kot oni, ampak pač smo tudi pripravljeni za malce nižjo ceno recimo narediti določene zadeve, oziroma nimamo te slabe karme kot narod, nismo nikjer bili konfliktni nikoli v preteklosti in to je definitivno prednost za Slovence in Slovenijo. Super, super. Isto, povej, mi vsi danes govorimo o Dubaju, ga nekateri tudi dojemamo skoraj kot državo de facto, ampak dejstvo je, da je to del Združenih arabskih emiratov, da je 5 ali 6 vseh emiratov, tle me popravi, nisem siguren, ampak kaj danes pomeni en Abu Dhabi, Šarža in tako naprej v odnosu do Dubaja in v odnosu do poslovnih priložnosti, ki tam morda so za naša podjetja? Ja, se strinjam. Dubaj je eden izmed 7 emiratov. 7. 7, tako. Je pa zadeva taka, da je mogoče najbolj znan, ker pač nekako Las Vegas Middle Easta, Bližnjega vzhoda. Neke bistvene razlike med emirati do covida jaz nisem čutil, razen Šarđa, ki je veljala zmeraj za bolj ortodoksno, bolj tako, tudi mogoče manj razvito, bolj umazano, če lahko tako rečem, umazan del emirata. Tam pač živi ogromno ljudi na majhnem površini. V času covida se pa pokazali, koliko so emirati lahko, če želijo biti tudi samostojni. Abu Dhabi kot capital city in Abu Dhabi kot emirat je tu naredil odločno potezo in je zaprl svoje meje in zahteval teste PCR na sami meji. To so vmes umaknili. Potem zdaj, ko smo imeli ta zadnji val, spet ponovili in ravno ta teden, mislim, da so v soboto objavili, da v ponedeljku umikajo spet meje in so spet meje umaknili. Se pravi, to je izgledalo, da si fizično, ko si prišel iz Dubajskega emirata v Abu Dhabi, so te zaustavili in so preverjali svoje, če imaš Al Hosn app, ki tu se uporablja zelen ali ne. Sicer tukaj so tako malo gledali čez priprte oči, pa to tako, da je bilo malo, kaj pa vem, samo sebi namen mogoče, ampak je bilo pa bolj striktno zadeva. Vsak emirat ima pa neke svoje prednosti in slabosti in se trudijo po svoje razvijati, ampak definitivno sta tu Dubaj pa Abu Dhabi glavna.
Če želiš pa neko proizvodno tu postavljati, se pa mogoče smiselno razmišljati o kakšnem severnem emiratu, kot je Ras Al Khaimah ali pa Quwain in tako naprej. Ok, skratka, naš fokus potem je Dubaj, Abu Dhabi, recimo, in to je to. A ima danes kakšna slovenska firma tam lastno proizvodnjo? Lahko rečemo, da so Slovenci lastniki, ne moremo pa reči, da je slovensko podjetje, ki je bilo ustanovljeno tu in tudi definitivno najbolj znano podjetje, lahko mislim, da brez težav rečem, je Gorica Industries, oziroma tu jih kliče Gorica Industries. To je družina z Ivanom Fornazaričem na čelu, ki je že v 90-ih letih postavila proizvodno prekolic za tovornjake, za sipanje peska. Potem proizvajajo tudi tele hruške za beton mešanje, proizvajajo tovornjake za prevoz smeti in zadnjih, mislim, da 5 let, 6, še frigote, se pravi proizvodna hladilnih tovornjakov. Ok, Iztok, če greva naprej, mogoče v naslednjih 2-3 minutah malo več o tvoji firmi. Predstavil sem te, tvoja dodana vrednost je kje? Optimiziraš stroške, čas, druge resurse pri vstopu tvojih strank na trg Združenih arabskih emiratov. Sem pravilno povzel? Ja, preprosto povedano je tako, da imam izkušnje od leta 2014 z Dubajem, ampak se izključno zavedam, da ne znam vsega, da ne zmorem vsega sam narediti, in zato sem se tudi povezal z ljudmi, strokovnjaki, večinoma Slovenci, ampak ne samo Slovenci, ki tu tudi živijo, nekateri še celo dlje časa kot sam, delajo v različnih strukturah, industrijah in potem vse to povezujem, da nekako maksimiziramo vložek, ki ga recimo slovensko podjetje bi bilo pripravljeno vložiti za nastop na dubajskem trgu. In tu poskušamo najprej predvsem analizirati, kaj si želijo, kako si želijo nastopiti, kakšne so zmožnosti. Imamo tudi nov produkt, ki se imenuje fokusne skupine, se pravi, naredimo nekako predstavitev in tudi pogovor z različnimi ljudmi iz industrije v Dubaju z potencialno stranko, da gotovimo, kakšen je smisel, in potem naprej vodimo cel postopek, če se odločimo za sodelovanje, se pravi, da pripeljemo njihov produkt na ta trg. Super, sliši se enostavno, prepričan sem pa, da je to zelo težek posel, projektno sodelovanje, domnevam, ne? Iztok, po tvojih izkušnjah, prvič, kje so priložnosti za slovenska podjetja in mogoče drugo podvprašanje, katere sektorje ali katere priložnosti tvoje podjetje največ nagovarja, vse z namenom, da dava Iztok nek občutek tudi vsem prijateljem, ki naju zdaj poslušajo. Osnovno sam izhajam, bi rekel, iz marketinga in brandinga, zato se tudi še vedno ukvarjamo tu z ponujanjem storitev na lokalnem trgu Emiratov, z vodenjem, konzultingom, svetovanjem pri marketingu in brandingu. Sam izhajam iz leta 2005 iz avtomobilske industrije na področju marketinga, tako da mogoče avtomobilska industrija mi je dokaj pri srcu, ampak zadnje 2 leti pa delamo v bistvu, sprejemamo izzive v tistih, ki se vidimo, ki vidimo, da lahko kaj naredimo, tako da to je od nepremičninskih zadev, se pravi s podjetji, ki v Sloveniji prodajajo nepremičnine, s podjetji, ki prodajajo v Dubaju nepremičnine, potem tudi z dezinfekcijo, ki je bila zadnja leta izpostavljena tudi zaradi covida, ampak mislim, da bo to ostalo kar pomembna zadeva vnaprej, sploh v Dubaju, kjer je fluktuacija ljudi ogromna in se hitro prihaja do kakšnih okužb, ne samo covid, ampak tudi kaj drugega. Delamo z kemijsko industrijo, IT sekcijo, se pravi, sam se mi zdi razvoj VR, Artificial Intelligence, to bo šlo, pač tu je že v velikem sponu, kot tudi klasična proizvodnja različnih produktov, ki Slovenija ima kar nekaj kvalitetnih, tako da... Ok, prosti, kar dokončaj Iztok misel. Sem samo želel povedati, da pač tu je ogromno možnosti, potem je pa samo pomembno od produkta do produkta, kako se najdemo, a nam to ustreza ali ne.
Ok, se pravi, nisi fokusiran izključno na slovenska podjetja, stranka je stranka, ne, ampak večinoma pa delaš, kot razumem, s slovenskimi podjetji, je tako? Ja, nekje večina nam še zmeraj imamo strank iz Emiratov in delamo izključno znotraj Emiratov, kar nam daje tudi neko še bolj poznavanje trga. V zadnjem letu, predvsem pa v času Expo je pa pač ogromno bilo dela z slovenskimi podjetji. Nekatera so pristopila do nas že lani v začetku leta z željo priti na Expo, ampak mi smo že prej nastopali z njimi na področju razvoja njihovega produkta, predstavitve njihovega produkta na drugih sejmih, ne samo na Expo, tako da je bil ta prehod, uverture produkta na te trge lažji in mogoče bolj uspešnejši. Ok, Iztok, dragi prijatelji, vstopamo v zadnjih nekaj minut današnjega pogovora. Preden grem v chat box in preberem prvo vprašanje, še eno vprašanje za tebe, Iztok. GCC, se pravi širša skupnost, ekonomska skupnost, mogoče v bodoče tudi politična, v Arabskem zalivu. Ali danes lahko nagovarjaš vse trge v Arabskem zalivu iz Dubaja? Načeloma lahko, zato ker Dubaj je na nek način vseeno le hub, ne samo Middle Easta, ampak lahko, mislim, da brez težav rečemo hub MENA regije, se pravi Middle East, North Africa. Vse te večje korporacije načeloma imajo podjetja, headquarter za ta del sveta v Dubaju, tako da bi lahko temu tako rekli. Bi pa tudi dal poudarek na Saudsko Arabijo, ki je, mislim, da tisti naslednji big market, kamor bi želeli sam osebno, da bi šlo čim več podjetij, poleg dubajskega, ker se odpira, se izjemno hitro spreminja na boljše, se pravi, ponujati še dalje več možnosti za razvoj. Ok, isto, greva v chat box, jaz nakratko povzamem vprašanja, ti nakratko odgovoriš. Z nami je Meti Ketner, živijo Meti in hvala za vprašanje. Sprašuje ustanovitveni kapital DOO-ja, LTD-ja, ostali stroški postopka ustanovitve družbe, vključno z vizo ter stroški nastanitve bivanja. Na primer, za obdobje enega leta za 2 osebi, Iztok, na kratko odgovori, prosim. Ok, glede podjetja je tako, da odvisno, kje boste poslovali. Možnosti so, da se odpre podjetje v free zoni ali v landu, temu so različni tudi stroški. Če je free zone, recimo, mislim, da trenutno sem ravno včeraj eno ponudbo prejemal, je nekje za 12.000 dirhamov strošek ustanovitve podjetja za LLC. Koliko je to v dolarjih ali v evrih? To je v evrih, je to 4.000 evrov tam nekje, malo manj. To so vsi ti postopki. Ampak to je čisto odvisno od podjetja do podjetja. Tukaj vidim, da se ukvarja z pravnim svetovanjem, zastopništvom, se pravi, tu je mogoče patentna zastopnica. Se pravi, mogoče kakšna proizvodnja v ozadju oziroma produkti. Se pravi, če se bodo te produkti prodajali v samem Dubaju, v samih Emiratih, potem mora biti podjetje odprto v landu in so v bistvu malo večji stroški. Ampak recimo nekje od 12.000 dirhamov naprej se lahko pogovarjamo. Glede stanovanja in nastavitve za 2 osebi v Dubaju je zelo odvisno, kje se živi, se pravi sama lokacija. Lahko se živi zelo ugodno za recimo 40.000 dirhamov se dobi že lep studio, ki je v bistvu studio kot garsonjera v Sloveniji, ampak že po kvadraturi bistveno večja kot v Sloveniji, se pravi 60-70 kvadratov, pa se dobi, se pravi, za 10.000 evrov na leto najemnine se dobi že takšno stanovanje, ni pa lokacijsko mogoče na najboljši lokaciji, ampak kot je recimo Dubai Marina, Downtown in tako naprej, je malce umaknjeno, ampak slovenskim razmeram še vedno zelo super lokacija z bazeni, tekalnimi površinami in tako naprej. Ok, mogoče pod vprašanje od Meti, koliko je budžet za preživeti za 2 osebi na leto? Eno poprečje, nobenega luksuza, pa tudi revščine, ne? Ja, kaj pa vem, jaz mislim, da če čisto normalno živiš in potem, ko najdeš te restauracije, ki niti niso tako drage, ampak so malo iz turističnih okrajev ven, se pravi, je lahko obrok
za 2 osebi na dan, brez težav, ne vem, 12-13 evrov, mogoče 15 evrov, to kosilo. Avto ali taksi je tudi odvisno, taksiji so zelo ugodnejši kot v Sloveniji. Sam avto, recimo rent-a-car, da ga za cel mesec najameš, te pride lahko kakšen majhen Nissan Sunny, pa kaj takega, nekje 2000 dirhamov, to je manj kot 500 evrov. Tako da veliko ljudi se niti ne odloči za nakup vozila, ampak dolgoročen najem, ker je pač bistveno lažje pač potem funkcionira tukaj, lahko kadarkoli avto vrneš. Ok, hvala Iztok, hvala Meti, gremo naprej. Z nami je Danila Ficko iz Prekmurja. Izkušnje, Iztok, tvoje izkušnje glede dopolnil za prehrano hišnih živali. Veterina. Ja, tako je. Za hišne živali so dokaj popularne tu, predvsem z zahodnimi ekspati je to preseljenci, predvsem mačke in psi. Trgovin, veterinar za prehrano, za živali je kar precej. Se mi zdi, da so v zadnjem obdobju tudi tako, zdaj sicer na pamet govorim, ampak v zadnjem obdobju kakšnega 2 let se mi zdi, da so še kar zrasla. Mogoče je na to vplivalo tudi sam COVID, ker so ljudje bili več doma in so želeli kako družbo in tako naprej. Tako da obstaja pa tudi zelo veliki market za živali, za hišne ljubljenčke, prav posebej določen, kje je. Tako da bi bilo smiselno v to smer raziskovati. Definitivno pa je zanimanje tu za kvalitetne prehrano za živali. Ok. Si dovoljen kar vprašati na glas, z nami je tudi podjetje z področja pohištva, pisarniško pohištvo. Kakšna je tvoja ocena, Iztok? A je tam trg za Made in Slovenija pohištvo? Hotelsko ali pisarniško? Definitivno samo, če se gre za zelo high quality zadeve, zato ker poceni kvalitete se pač dobijo tu seveda iz Kitajske. Tu obstaja kar nekaj trgovin, kar nekaj ponudnikov, ki ponujajo to poceni robo in se tu nima smisla nastopati. Glede visoke kvalitete, da, predvsem, če se gre tu mogoče za opremljanje celotnih hotelov. Se mi zdi to najlažji nastop, da se dobi pač pogodba za nek hotel, ki se pripravi ponudba točno določenega tipskega pohištva, ki je pač na nekem nivoju in se potem piča to. Kje Iztok pride glavnina ponudb iz vzhodna od Dubaja ali iz Evrope? Cenijo Dubajci kvaliteto v tem pogledu interierja? Znajo ceniti, ne pa vsi. Pač do teh pravih je zelo težko priti. Zato, ker glavnina je še zmeraj as cheap as possible, zato, ker se tu dokaj hitro vse menja. Se pravi, če gledamo neko povprečno dubajsko podjetje, gleda na te investicije zelo tako na kratek rok, na 1 leto ali pa mogoče 2 leti, da se jim to vse skupaj povrne in enostavno se zadeve tu hitro spreminjajo, podjetja se hitro prestavljajo, nenazadnje tudi ljudje se veliko selijo in glavnina ljudi ni pripravljena vlagati veliko v sama stanovanja, ker vedo, da so tu začasno in zaradi tega pač vzamejo tisto, kar jim je všeč, pa zdrži 1 leto, pa se potem preselijo, pa mogoče tam spet novo vzamejo. Ali pa recimo stanovanje že dobijo opremljeno. Tako da tu treba iskati predvsem tiste, ki pač dajo pa več na to. To je pa pač posebno spet potreba raziskati ljudi in najti način, kako z njimi komunicirati, oziroma katere trgovine to ponujajo. Seveda, in tukaj smo spet pri nekem poslovnem planu, načrtu in proračunu, ki je s tem povezan. Nič ne pride na mizo, kot že pripravljeno kosilo, seveda. Iztok, bližava se koncu. Jaz preden bi šel v neko zaključno fazo, bi te vprašal samo, kako izgleda tvoj normalni delovni dan. Domnevam, da si fleksibilen in da tudi tvoj urnik ni od 8 do 4, ampak je tudi fleksibilen, se motim? Ja, se ga ne da opisati, no. Mogoče sem zdaj v stanju življenjskem, da si ga želim malo bolj umiriti, ker opažam, da pač se ne da več živeti, tako da hodiš do avtomobila, pa narediš vmes par klicev, pa potem vmes še WhatsAppov, pa potem še kak mail odpišeš, pa med kosilom tako delaš. Tako da delovnika nekega ni. Tu so določeni ljudje, radi dobivajo tudi izven službenega časa, če se gre za neke njihove interesne zadeve, ampak hkrati poslovno namenjene.
tako da ni tistega delovnika, vsaj to, kar jaz počnem od 9 do 5, kaj takega, ampak je pač zelo razporejen čez cel dan. Dobro, ampak če prideš do dneva, ko recimo pol ure ali 1 uro kasneje ustaviš, skratka, ko imaš prosti dan, ne? Kaj narediš takrat? Greš v puščavo malo v avto ali greš v kakšen shopping mall ali se kopat? Kaj je prosti dan za Iztoka v Dubaju? Prosti čas, oziroma recimo, če prosti večer, grem zagotovo v puščavo. Če je možnost v puščavo piknik, to smo zdaj v zadnjem času prakticirali kot Slovenci, kot skupina kar precejkrat, tudi ko smo imeli poslovne partnerje iz Slovenije in smo videli, da so bili še najbolj navdušeni na ta naš način preživljenega prostega časa, smo pač vzeli drva ob avtocesti, kjer prodajajo, zadolžili kolega Primoža, da je nakupil meso za vse in smo pač pripravili ogenj in zvečer pač ob ognju sedeli in pač uživali ob barbekjuju. To je definitivno najboljši del Dubaja, da uživaš v puščavi na pesku z barbekjujem. Sliši se super, ne? Zdaj, a ste tudi kaj DNK-ja iz Slovenije vzeli v Dubaju in ste se kregali, kdo bo plačal vse to? Ne, tukaj sem jaz skoraj insistiral, da pač se pove vnaprej, koliko poberemo denarja vsak, pač se prinese toliko, da se pokrijejo tisti stroški pač mesa, alkohola tudi seveda in tako naprej, da je to rešeno. Pa vsak prinese 1 vrečo drv in to je to. Se pravi, to je tako imenovani nizozemski model, ko je že vse vnaprej jasno, ne? Kar tudi pomeni, da je Dubaj nek talilni lonec kultur in obnašanja. Ja, tako je. Iztok, po moji uri je 10:38, ne vede sva šla kar čez časovno. Jaz bi se ti ob koncu zahvalil in ti dal zadnjih 15 sekund tebi za eno misel in vsekakor povej tudi, kdaj si naslednjič v Sloveniji oziroma kje te ljudje dobijo. Ja, dosegljiv sem na LinkedInu, mogoče najlažje. V Sloveniji sem v petek letim za Srbijo, potem pa videl, da pridem do Slovenije. Tako da naslednji teden bom definitivno v Sloveniji. Zaključna misel pa je, da mogoče ta, da enostavno ne se bati vstopa na ta trg, ampak ja, temeljito ga premisliti, potem se bomo pa že našli pot, kako uspeti naprej. Super. In naj s to pozitivno mislijo tudi zaključim. Iztok, jaz se ti lepo zahvaljujem za sodelovanje v današnjem pogovoru. Želim ti v imenu vseh učencev tega razreda vse dobro. Naprej, ko boš v Sloveniji, se oglasi, da gremo na kofe ali kaj več celo, ne? In to je to. Dragi prijatelji, hvala tudi za vaše spremljanje, interes. Danes vam vsem prijavljenim pošljemo eno elektronsko pošto, kjer bomo delili vse kontakte z vami. Dobrodošli, da se povežete z Iztokom neposredno. Če v tem procesu rabite tudi našo podporo, ste enako dobrodošli. Hvala lepa še enkrat in v imenu obeh organizatorjev, Gospodarske zbornice Slovenije in Javne agencije Spirit Slovenija, se zahvaljujem za sodelovanje in vam želim uspešen dan še naprej. Iztok, tebi vse dobro in uživaj v puščavi. Hvala tudi vam za vabilo in za to super predstavitev. Upam, da je bila uspešna in da smo na vezi, da se slišimo in da vidimo, kaj lahko skupaj špičimo. Točno to. Držite se vsi skupaj in vsak posebej. Lep pozdrav. Živijo. Hvala, živijo.